Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Golf, letnik izdelave 2018, 131 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Prema zadaj, brez poškodb ter brez korozije. Na desni strani, vzmet ter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter razmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter razmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2023 in je popolnoma nova. Prag vozila na levi strani odlično ohranjen. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2018, 7 mm profila. Zadnji odbijač odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2020, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2023 in je popolnoma nova.